Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli in lepo pozdravljeni v prvi aprilski oddaji. Jaz upam, da si vas včeraj nikdo privoščil na 1. aprila dan za kakšno neslano šalo, ampak kot je pač po tradiciji potrebno na 1. april, pa tudi ne škodi, če vas je kdo malce potegnil za nos ali kako radi temu rečemo. Dobrodošli v prijetni urici druženja, zanimive aktualne tematike smo danes pripravili in takoj na začetku bomo zelo športno, borilno razpoloženi, kajti že ta vikend, natančneje v soboto, se v dvorani Tabor obeta ena zelo, zelo velika športna zadeva. Kar dva vrhunska športnika bosta branila naslov v kickboksu in sicer Žiga Pečnik v evropske merilo in pa Gregor Strčanek v svetovne merilo. In seveda jaz oba športnika tukaj v oddaji lepo pozdravljam. Žiga in Gregor, pozdravljena. Najprej iskrena hvala, da ste si še vzela čas za medije in prišla v našo oddajo, da torej še preden stopita v ring, a je tudi pri kickboksu ring, ne? Da če se ne povem na robe, torej da se malce pogovorite z nami. Najprej me zanima, kako sta. Žiga, kako si v teh dneh spomladansko je? Tudi kaj spomladanske utrujenosti? Utrujenosti ni, ampak samo vznemirjenje za soboto. Gregor, pa ti? Jaz sem odlično. Sicer sem malce še nastrpen pred to petkovo vago, ker je potrebno še izgubiti nekaj kilogramov. Drugač pa se počutim odlično. O tem smo že malce pred samim začetkom snemanja govorili. Gregor, praviš, da nekje v pripravah, torej na ta boj, če temu tako rečeva, 10 kilogramov si mora izgubiti. Ja, kako? Res je, da nisem šel v ta ciklus priprav že nekako optimalno pripravljen, oziroma sem bil malce izven svoje teže, tako da če pogledamo vse skupaj do vage, bo treba, oziroma do vage, od začetka priprav do vage, bo šlo dol 10 kilogramov. In kako to naredite? Je kakšen poseben? Ne, niti ne. Največ gre s treningi in pa s pravilno prehrano. Res je, da je pač proti koncu treba malce obroke krčiti in na koncu mogoče kakšno kilo, dve, še spustimo vode in je to to. Ampak potem pa po sami vagi, ne, ko pa pride tista številka, ki mora biti prava, kaj pa potem? Potem pa verjetno vse lahko ukrepčate, da ste pripravljeni na sobotni boj. Seveda, najpomembnejša je tekočina, da se pač telo regenerira nazaj. Glede same, vsaj jaz osebno, po vagi nisem pretirano lačen, bolj žejen in da nadoknadim to tekočino, izgubljene elektrolite. Glede same hrane pa niti ni take želje. Žiga, kako pa izgledajo tvoje priprave? So sedaj treningi še bolj pogosti, še bolj intenzivni ali treba sedaj malce varčevati z močmi telesa? Ja, zdaj že počivamo, treningi so kar precej lahkotni, ampak pa kratki. Zdaj že treba se spočiti za soboto. Kaj ti pomeni ta boj pravzaprav? Zakaj si se odločil? Kaj veš o nasprotniku? Ga treba preučiti? Ga poznaš? Kako je s tem? O nasprotniku v bistvu ne vem veliko. Vem, da je lani osvojil ta evropsko pas. Jaz sem izzivalec. Verjamem, da je zelo dober. Tako sem se tudi pripravil. In torej verjameš vase in greš v soboto na vse ali nič? Ja, na vse ali nič. Kaj te še čaka ta teden do sobote? Treba še samo zgubiti zadnje kilograme, drugač pa nič kaj. Kako pa bo potekal boj v soboto? Torej, kdo stopi prvi v ring, kako je s tem? Jaz prvi stopim. Ti stopiš prvi. Je kaj psihičnega pritiska? Malo je vedno pritiska, ampak nič posebnega. Gregor, imaš ti s tem kakšne težave? No, tukaj bi sam upomnil, da vse skupaj na prireditvi je 10 dvobojev. Žiga ima predzadnjo borbo, se pravi 9. borbo večera, jaz pa potem zadnjo 10. Glede samega pritiska, sigurno, da bo prisotna ta pozitivna trema, ki pa če jo je treba pravilno usmeriti. Drugače pa dobro se segreti, v glavi določene stvari nastaviti na pravo mesto in z veliko volje in želje iti v dvoboj. In Žiga, tvoj nasprotnik prihaja odkot? Iz Srbije. Iz Srbije, Gregor, tvoj pa je Francoz. Ja. Ti veš kaj o nasprotniku? Nekaj malega. Vem, da je desničar, da je nekje iste višine kot jaz.
da dela, se pravi, klasični kickboxing, roka, noga, da ni nekako pretirano usmerjen v boksarske tehnike ali mogoče, da čaka na zadnjo roko in te specifike, to sem si malce pogledal. Kaj drugega pa ne, bolj sem se osredotočil na sebe, da sem jaz optimalno pripravljen in naj nasprotnik razmišlja o meni, ne so ne. Tako, to je pravilno. Sicer pa upata, verjamem, da oba na čim večje število domačih navijačev, ne? Ja, seveda. Bomo mogoče povedali, ob kateri uri se prične. Verjamem, da so stopnice še na voljo za tiste, ki želijo priti pogledati tale spektakel. S pričetkom ob kateri? Ja, sama prireditev se začne ob 18. uri pred borbe, potem pa glavni del se prične ob 20. uri, kjer pa se bodo odvijale zadnje tri borbe. Ta samo petje, potem Žiga in na koncu še jaz, tako da... In Žiga, kaj te čaka še po tem dvoboju, torej v soboto, tja do poletja, preden si odpočiješ, ali bo to zdaj že en taki vrhunec sezone? To bo zdaj že kar vrhunec sezone. Po tej tekmi si bom vzel vsaj teden dni pauze, potem pa bom dalje razmišljal. Mislim, da na začetku nisem najbolje povedala, torej vidva sedaj ne branita naslov, ampak sta izzivalca. Kakšna je zdaj to razlika, oziroma dajmo malce to razčistiti, no? Ja, najina nasprotnika sta ta pas že prej osvojila, mi dva pa se zdaj borima, da bi pač ta pas njima odvzela. Zakaj sta se odločila, da izzoveta, Gregor? Ja, jaz pač sem že aktualni evropski prvak v disciplini full contact kategoriji 69,1 in iskal sem nek nov motiv, neko novo željo in potem sva s trenerjem Tomažem Barada rekla, da bi naredila še ta zadnji korak in sicer da bi izzvala svetovnega prvaka in probala osvojiti to lovoriko, ki še nama manjka. Ali je tudi pri kickboksu šport pogojen z leti? Torej, kako je tukaj z starostjo? Se na neki določeni meji ostavi ali načeloma ni omejitve? Načeloma ni omejitve, sploh v tem profesionalizmu, to, kar mi dva v soboto, v katerem se borima. Je res, da pač z leti človek postaja malce drugačen, potrebna je daljša regeneracija, treningi se morajo malce prilagoditi, mogoče se dela ne toliko na hitrosti, mogoče bolj na moči. Drugač pa nekšne, da bi rekel, starostne omejitve ni. Je pač odvisno od vsakega posameznika, kako se počuti in koliko se lahko pripravi. In koliko let že tebi dela družbo kickboks? Mene že dela od leta 2000, se pravi 19 let. Žiga pa tebi? 9 let, od leta 2010. So v tem času kakšni takšni naslovi ali pa tekmovanja, ki ti veliko pomenijo in rečeš, da jih rad izpostaviš ali pa da si z njimi dosegal nek svoj vrhunec? Moj vrhunec je bil zagotovo leta 2017 v Budimpešti, kjer sem bil na svetovnem prvenstvu druge. To bi to najrajše izpostavil. Kakšno vlogo pa ima sedaj pri pripravah, tudi kar se tiče psihe in vsega skupaj, tvoj trener? Treneri imajo največjo vlogo pri psihičnih in pri fizičnih pripravah športnika na tekmovanje, tako da zagotovo ima ogromno vlogo. Si imel kakšne težave z večjimi poškodbami v tem času? V zadnjih časov zdaj ne nasreča. Tako da kar trkamo, ne? Gregor, pa ti? Tudi nič kaj presenetljivega oziroma bolečega. So kakve odrgnine, ampak to se zaceli in je to to. In koga si vsak za sebe želita najbolj med publiko, tistega, ki bo navijal? Koga si dejansko človek, ko je na tem mestu želi ob sebi? To me zanima, zanimivo. Sigurno pač želiš svoje prijatelje, svoje domače, da pač pridejo, gledate, spodbujajo. Načeloma je pa tako, vsak glas šteje, bom jaz rekel. Včasih si v neki izgubljeni situaciji in takrat se ti najbolj izostrijo, si ti čuti. In ko slišiš nekdo, ko se ti iz ozadja, ko zakriči, dajmo Grega, ti da to tisto res dodatno energijo, dodatne atome moči in potem to ni pomembno, kdo stoji za tem glasom. Tako da, lepo je videti prijatelje, ampak jaz pravim, tudi če človeka ne poznaš in te spodbuja, je mogoče to še več vredno. Žiga, boš kaj dodal? Se strinjaš v glavnem?
Glavim se strinjam. Ja, jaz verjamem, da bo čim več takih in da boste čim večkrat slišali svoje ime, da bo to motivacija. Predvsem pa lahko rečem, da vama resnično, resnično želimo bilo športne sreče, znanja. Verjamem, da sta pripravljena in verjamem, da bo v soboto ena taka prava borba in na koncu tista nagrada v vajnih rokah. Vse dobro in hvala lepa. Hvala lepa. Hvala. Tako, drage gledalke, spoštovani gledalci, kot ste slišali, vsaka spodbudna beseda šteje, zato tudi vi vljudno vabljeni na tale spektakel v dvorano Tabor. Bodite del tega, začutite tale šport in pravzaprav vzdušje samo, ki bo tam. Ostanite pa v naši družbi še naprej, kaj je ti po predahu, se vračamo nazaj. Ponovno dobrodošli v družbi oddaje Report. Ja, prijeten torek je, vreme je že prav spomladansko, čeprav bo konec tedna, kolikor vem, aprilsko muhast, ampak nič hudega, tukaj je tam mesec in tega smo navajeni. Sicer pa je pravzaprav tudi spomlad tisti čas, ko začnemo malce prebujati svoje telo. Radi se začnemo gibati v naravi, malce bolj skrbimo z rekreacijo in ne nazadnje bo ta priložnost tudi v nedeljo. Kajti zdravstveni dom Adolfa Drolca Maribor je letos poskrbel za prav poseben dogodek. Tek zdravja so ga poimenovali, zgodil se bo pa torej to nedeljo 7. aprila. Kaj več pa seveda v nadaljevanju, zato ostanite v moji družbi. Na tem mestu pa pozdravljam gospoda Marka Turčina, lepo pozdravljeni. Dobar dan. Ki bo kaj več povedal o tem leteku. Gospod Turčina zanima, torej, kaj pravzaprav tek zdravja pomeni, kako ste si zamislili tale dogodek? Ja, najprej lepo zdrav vam, vsem gledalcem. Ja, začetek leta oziroma spomladanski del seveda privabi več ljudi, da bi se želeli tudi sami udejstovati, ampak včasih rabijo malo več spodbude. Zdaj, v okviru našega zdravstvenega doma deluje Center za krepitev zdravja, ki sicer skrbi tudi za te delavnice. Oni sicer ob svetovnem dnevu zdravja, kar je 7. april, tudi poskrbijo za določene vsebine. Letos pa smo rekli, da pa bomo v okviru zdravstvenega doma organizirali prvi tek zdravja in seveda želimo, da bi to postalo tudi tradicionalno. Pomeni, okoli 7. aprila bomo vsako leto organizirali en takšen dogodek, kjer si seveda želimo, da lahko mi ponudimo nekaj, kar bi ljudi privabilo, da obuje športne copate, da pride v naravo, da začne v bistvu z samo telesno aktivnostjo, nekaj narediti za to, da tudi svoj imunski sistem krepi. In tukaj mogoče samo toliko prekinem, da postavim vprašanje, zakaj pa je tek zdrav, zakaj je rekreacija telesa pomembna? Rekreacija telesa je zelo pomembna zaradi tega, ker krepi srce in ožilje, se pravi tudi možgane, ledvice, peristaltika se izboljšuje in vse to v bistvu tudi pripomore k temu, da se vsakodnevni stres lažje premaguje oziroma imunski sistem se gradi in na ta način tudi dolgoročno vplivamo na naše delovanje v smislu preventive, seveda na tiste kronične nenalezljive bolezni. Kot rečeno, v naši regiji so to bolezni srca in ožilja, rak, sladkorna bolezen, kronične pljučne bolezni in tukaj lahko tudi sami dosti naredimo z preventivo. Če tudi morda dan danes stres nas ne toliko ne obremenjuje, vendar na dolgi rok se to kopiči. In če zdaj ne bomo že začeli v bistvu nekaj preventivno delovati, so lahko posledice pač kasneje toliko teže oziroma izrazitejše. In torej, če greva midva sedaj na nedeljo, 7.4. s pričetkom, ob kateri uri se bo torej tek zdravja začel? Zdaj, sam dogodek je lociran na glavnem trgu v mestu Maribor. Želimo pač ponuditi neko alternativo vsem ostalim tudi prireditvam, ki so. Začel se bo sam ob 9:30, bodo te, ki se pravijo otroški teki. Tukaj moram povedati, da je pač Lek pristopil, je tudi podprl ta tek, tako da imamo prijavljenih 130 otrok, ki se bodo podali seveda v odvisnosti starostne skupine na 200, 400 oziroma 600 metrov. Ob 10:00 pa se začneta v bistvu dva glavna teka, ki smo jih malce hudomušno poimenovali tek specializant in tek specialist. In sicer tek specializant je na 4,3 km, specialist pa 10,1 km trasa. Skupaj se štarta, potem se teče čez Stari most, po Ruški cesti do Jožefove cerkve, tam krajša trasa zavije na Koroški most, preko Gosposvetske ceste, Prežihova in po Koroški cesti nazaj v cilj. Daljša trasa pa nadaljuje po Brežni v Krajinski park Mariborsko jezero,
potem tam kilometr in pol se teče po gozdu, na to prečkamo hidroelektrarno oziroma jez preko reke Drave, na to se pa spusti trasa ob sami reki Dravi, se pravi po Lentu, nazaj do Pristana in potem gor na Koroško cesto in v cilj. Želja namreč je bila, da povežemo neke tiste glavne tekaške poti, ki so v Mariboru, ki jih tekači, rekreativni tekači najbolj s pridom koristijo. To je tudi del trase rekreativnega obroča, ki je tudi v nastajanju, ki bi naj v bližnji prihodnosti tudi zaživel. Se pravi, mi zdaj tečemo po levem delu, po levem bregu Drave, desni del Drave bi se še naj uredil. Skratka, želimo ponuditi nekaj, da ni samo, da pretečeš in gledaš in samo paziš, da boš ustrezno dihal, ampak da tudi se da nekaj videti, v bistvu Maribor v vsej tisti lepoti. Mi dve lahko rečeva, da je zelo veliko popraševanje, da se prijave zelo, zelo, zelo hitro polnijo. Ste veseli tega oziroma imate občutek, da ljudje potrebujemo to? Z ozirom na število prijav, ki moram reči, v tem trenutku jih je 650 na glavne teke, 130 je otrok prijavljenih, seveda smo si po svoje želeli takšne udeležbe, malo pa nas je presenetilo, ker so se naša pričakovanja dejansko uresničila. In to samo je v bistvu tudi zaveza nam, da vztrajamo na tej poti, da ne bo to samo prvi in edini, ampak naredimo zadevo tudi tradicionalno, tudi sledeča v vseh naslednjih letih. Kaj ti ja, vidi se, ljudje rabimo druženje. Ta tek je namreč v bistvu zasnovan na način, da ni kategorizacije, ne vem, po 10 let, koliko je pa medalje v kategorijah in tako naprej. Vendar bodo tiste spominske medalje prejeli vsi udeleženci teka. Prvi trije, se pravi na krajši relaciji in prvi trije na ta daljši relaciji, dobijo tudi posebne medalje. Tudi tako je, da pri skoraj vseh tekih dobiš spominsko majico, ki je na kratek rokav. Mi želimo tukaj ponuditi dolg rokav, ravno zaradi tega, ker prehodno vreme pač vseeno lažje to tudi uporabiš sicer. In pa tekači, ko bodo prišli v cilj, takrat bodo prejeli v bistvu tisto finisher vrečko z tudi določenimi priložnostnimi, bom rekel, pozdravom sponzorjev, da tako rečem, ne pa pred samim tekom. Želimo namreč, da gradiva, ki bodo tudi zraven, da jih lahko ljudje tudi v miru preberejo doma, kajti če pride nekdo na tek, dobi majico, številko, vrečko, s tisti ne bo tekel, bo nekje odložil in dejansko ta promocijski material gre stran. Tudi dobro, poskrbeli ste za obleko, jaz bom tukaj kar vzela tole majčko, roza ste za dame, črne točno za tako, moške, točno tako. Zelo prijetne, kvalitetne majice za tek, krasno. Drugače, mogoče kakšen nasvet, kako se naj tekmovalci pripravijo, športni copati seveda ne pogrešil dodatek, še kaj drugega? Bistvena je hidracija, v smislu dovolj zaužite tekočine pred samim štartom, morda en namig vsem, ki bodo začeli, naj morda pri 400 metrov ne grejo na polno, ker ko se teče mimo osnovne šole Max Dorjava, vemo, tam je zelo kratko strmo klančina in če se tam zadihajo, bojo celo traso potem naprej trpeli. Morda tam še malenkost lahkoten tek, točno tako, in potem pa lahko gre naprej. S tem, da bi si pa tudi želeli, da pridejo na ta dogodek tudi ostali, ki ne tečejo tako, kajti tukaj bodo v bistvu promocijske vsebine našega centra za krepitev zdravja. Tukaj bo tudi naša organizacijska nota varstvo otrok in mladine v bistvu predstavila svoje programe. Tukaj bo naše patronažno varstvo predstavilo svoje programe. Nacionalni inštitut javnega zdravja bo tudi prisoten, predstavil se bo program SWIT, potem predstavili se bodo projekti SOPA, to je soodgovorno piti alkohola, potem tukaj bo tudi 40 dni brez alkohola, bo v sklopu tega se prezentiralo, bodo meritve krvnega tlaka in pa tudi glukoze, se pravi v krvi, tukaj bodo tudi sponzori, ne vem, Mariborske lekarne, dr. Gorkič, v glavnem kar nekaj bo Apomedika, ki bodo tukaj predstavljali svoje produkte, vse s ciljem krepitve zdravja. Ogromno bo namreč tudi na svetu, kaj lahko naredimo, tako da niso vabljeni samo tekači, temveč tudi vsi ostali.
Se torej strinjate z mano, da lahko ta tek zdravja spremeniva kar v dan zdravja? To je bil tudi nekako smisel. Veste, ljudje potrebujemo neko dogajanje, nek dogodek, da nas potem to nagovori in da pridemo v bistvu ven, da smo na zraku. Zdaj moram tudi povedati, da je častno pokroviteljstvo prevzel tudi predsednik republike Borut Pahor, tako da bomo zadnji hip zvedeli, a bo morda celo tudi on pretekel to relacijo in se z nami poveselil na tem dogodku, tako rekoč. Želimo pa si, da pride čim več ljudi, tudi Rdeči križ bo prisoten, kjer bo predstavljal tudi vsebine Punata, tako da bo ogromno stvari. Zanima me samo še nekaj, kaj se bo zgodilo v primeru slabšega vremena? Zdaj, koliko se kaže na povedi, bo vreme lepo. Mi smo tudi zelo optimistični, če pa bi bilo slabše vreme, prideditev sicer bo, v primeru res ekstremnega naliva, takrat bomo morali kakorkoli drugače premisliti. Če bi slučajno par dni prej res močno deževalo, potem bomo traso tudi skrajšali, da se ne bo šlo skozi gozd, ker eno so tekaški copati, drugo so ribiški škornji in ne želimo, da bi pač ljudje prišli blatni v cilj, kajti večina si tega ravno ne želi. Bi pa tudi želel ob tem pozvati, da pa tekači po koncu počakajo na podelitev v bistvu priznan najhitrejšim, kajti mi smo se tudi odločili, da vsi tekači, ki bodo pretekli v bistvu eno izmed tras, bodo v žrebu za nagrade. Pomeni, ne dobijo samo prvi trije eno nagrado, temveč bo to šlo med vse ostale. Razen tisti na ta daljši relaciji, tukaj se moram tudi zahvaliti v bistvu Ljubljanskemu maratonu, Zagrebskemu maratonu in pa Graškemu maratonu, kajti prvi trije na daljši relaciji si bodo lahko izbrali eno izmed štartnin kot nagrado. Ostale vse nagrade pa grejo med vse, ki se bodo udeležili teka, kajti namen je to, da se čim več ljudi aktivira, da pride rekreativno in da tekmuje sam s seboj, ne pa z drugimi. Odlično. Se veselimo to vrstnih dogodkov, seveda v Mariboru še več. Sva kaj takšnega pozabila, je lahko za konec kaj dodava? Kaj pomembnega? Najpomembnejše, dobra volja, veselje, prid in uživati v predstavi. Odlično. Jaz se vam najlepše zahvaljujem za tale prijeten klepet. Vse dobro želim, eno prijetno in pa zdravo nedeljo. Lepa hvala. Tako, drage gledalke, spoštovani gledalci, ste slišali še eno povabilo, torej nedeljo si lahko rezervirate za tek, če pa niste med tistimi, ki bi obuli tekaške copate, pa seveda vseeno pojdite pogledat na tek zdravja in obiščite ostale stojnice in pa seveda vsebine, ki jih bo to vrsti dogodek tudi ponujal. Sicer postanite v naši družbi še naprej, še se vračamo, še gasilci pridejo v našo družbo, pa še vinske brbončice pridejo, tako da pestro bo in zanimivo. Na pomoč, ja pa ne kar zahecam, ampak dejansko zares vas vabimo na pomoč in sicer na tretji dobrodelni koncert prostovoljnega gasilskega društva Slemen, ki ga torej letos tudi ponovno prireja in jaz v oddaji report lepo pozdravljam, Robija Hadnerja, Robi pozdravljen. Lepo pozdrav, v tretje gre rado, pravijo, ne? Ja, tak pravijo, ja, se in reči, ja. Potem postane zadeva tradicionalna. Točno tako. Jaz moram najprej povedati, da mi je zelo, zelo žal, da letos ne bom mogla prisostovati temu dogodku, kljub vašemu povabilu. Iskreno upam, da bo četrto leto pa tisto, ki bo zopet moja, velja? No, nam tudi, nam pa upamo na sodelovanje. obljubim danes, da sprejmem povabilo seveda tudi prihodnje leto. Sicer pa 7.4. že ta nedelja s pričetkom ob 17. uri, tretji dobrodelni koncert na pomoč. Kaj se bo dogajalo? Ja, točno tako, ne, 7.4. to je nedelja popoldan ob 17. uri v Hramu kulture Silnica ob Dravi, že tretji, tako si že prej rekla, tradicionalni dobrodelni koncert na pomoč. Dogajalo v bistvu vse podobno kot pri prvih dveh, razni izvajalci narodno domače glasbe, potem neki naši otroci iz gasilskega društva Slemen, tudi presenečenje bo na koncu. Voditelja pa letos, pač žal, ker špela ti ne moreš, ne, Boris Popovič in pa Kerstin Matjašič. Ja. Tako da jaz upam, da nam bo uspel tako, da zdaj že bivša dva koncerta. Seveda. Torej, lahko rečeva, da je pred 3 leti tale ideja o tovrstnem dobrodelnem koncertu padla na plodna tla. Me pa zanima, kaj ste se pravzaprav ob tem naučili ali pa kaj vam je ta dobrodelni koncert dal v minulih letih? Ja, v prvi fazi nam je dal to, da se srečamo tam z našimi domačinami oziroma tudi širše okolice, kakšno dobro rečemo, imajo se fajno poslušanje narodno zabavne glasbe.
samemu gasilskemu društvu pa v bistvu en dodaten vir financiranja, s katerim smo v dveh letih že kar odlično opremili svojo operativo in pa vozila. Zato tudi tretji tradicionalni koncert v namenu imamo nabaviti nove zaščitne gasilske čelade. V prvi fazi jih potrebujemo 10 komadov, se pravi ena je pa tam okrog 350 evrov in z tega izkupička bomo to seveda nabavili tudi. Sicer delovanje prostovoljnega gasilskega društva, mogoče kaj več poveva o tem, na kakšen način sploh prostovoljna društva delujete? Kaj je pri gasilcih tisto, kar je pravzaprav težko ali pa težavno? V bistvu je tak, da čisto vsi gasilci, kateri smo članjeni v gasilsko organizacijo, delamo to prostovoljno, se pravi brez nekega plačila. Plačilo je pol tisto priznanje, zahvala na naših občnih zborih. Financirani smo z lokalne skupnosti, en del iz države, ampak vse posod vemo, da je kriza. Zadovoljni smo s tistim, kar dobimo. Moram reči, da v naši občini nam ne zmanjšujejo teh sredstev, katere pač po zakonu moramo dobiti, tako da tu hvala naši lokalni skupščini oziroma občini. Ne? Drugače pa financiranje še en del z raznosom kolendarja in pa seveda z tem koncertom, kateri bo 7. aprila. Imamo pa tudi nekaj donatorjev letos, kar pretekla leta ni bilo specifika tega koncerta. Letos smo kar nekaj prošenj poslali, pa moram reči, da je bil kar odziv. Pozitivno odziv. Torej, kje se dajo vstopnice še kupiti? To nas zanima. Tako pretekla leta v hramu kulture, se pravi v Tico, in pa na te številki 040-738-134, to mene dobijo, pa lahko vstopnice rezervirajo oziroma jih tudi kupijo pri naših članih. Nastopajoče bom jaz malce prebrala, Vražji muzikanti pridejo, pa Kvintet slovenski deklet, pa ansambel Poskok, pa Haloški trio, Trio Barovci, pa Skater bo z vami, pa ansambel Pok, Skupina Kanoni, Harmonikarski orkester Rošer, Alja in Rok Hadner, pa Maša Leskovar in pa tisto presenečenje. In ker seveda presenečenje ne razkrijemo, ga bodo gledalci izvedeli torej na samem dogodku. Sicer pa lahko poveva se, kaj hujšega v zadnjem času zgodilo, kjer ste slemenški gasilci posredovali in recimo lahko izpostavimo, kako pomagate ljudem? Ja, v bistvu malo dva večja požara. Pri enem smo priskočili na pomoč občini Ruše, na Bezeni, stanovanska hiša in pa pri nas oziroma na terenu Selnice ob Dravi, ampak v občini Selnica, ne, v katerem delujemo mi in pa Selnica ob Dravi, tale v bistvu turistična točka Toplak, tam je kar hudo fest bila. Kaj pravzaprav opozarjate v tem času sedaj? Pomlad je tukaj, ljudje radi čistimo okolje, potem ponavadi kakšna ta vejevja in to, kar pograbimo skupaj, radi tudi zakurimo. Kakšni nasveti mogoče? Ja, na svet prepričati se, da je varno, brez veterje, nekam na neko sredino travnika to zavleš, če se le da, da ni blizu gozda. Najboljše pa poklicati gasilce, rade volje pridemo tja, pa postavimo požarno stražo, tako imenovano, in pa počakamo, da tisto zgori varno. Boljše tako, ko pa da pride do nečesa hujšega, kakšnega goznega požara. So potem kakšne težave. Ja. Kako pa je na to spomlad, kaj z vašimi izobraževanji? Bo tudi to kaj potekalo? Že poteka izobraževanja, se pravi, pretekli vikend smo imeli tri operativce v izobraževalnem centru Pekre, obnovitveni izolilni dihalni aparati se izvajalo, zdaj poteka tečaj za višjega gasilca na nivoju Gasilske zveze Ruše. Opravili smo specialno za delo z motorno žago, tako da ja, se skozi se izobražujemo. Ste pridni? Ja, moramo biti, druge prav. Ni. In sedaj 7.4. bo priložnost, da se tudi malce zavrtite in poveselite, velja? Ja, točno tako. Ja. Robi, najlepša hvala, vse dobro, želim eno prijetno nedeljsko popovdne in pa vsem skupaj na pomoč. Hvala, pa Špela. Gledalke, gledalci, seveda tudi na vas apeliramo z vabilom. Ponovila bom še enkrat, torej nedelja, 7. april ob 17. uri popovdne je zagotovo rezerviran čas za prostovoljno gasilsko društvo Slemen, ki vas vabi torej na že tretji dobrodelni koncert. Odlične glasbene goste so povabili, samo še vas rabijo, da se pridete zabavati, da pridete poslušati, pogledati, kakšen program so pripravili in torej ne nazadnje, da pridete pomagati, da si bodo lahko kupili te čelade, ki so jih seveda z Robim govoru tudi omenila. Stanite v naši družbi še naprej, še za kratek čas se vrnemo nazaj.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni še v zadnjem delu današnje oddaje Report. Kot že nekako napovedano, ga bomo zaključili v slogu kulinarike in sicer vinske brbončice so nekako zaključile sezono, pravzaprav se v mesecu aprila obeta še en dogodek. O tem, kakšna je bila sezona, kako so proslavili torej zadnje vinske brbončice in o tem, kaj še sledi, pa seveda skupaj z Petrem Ratajem. Peter, pozdravljen. Lepo zdrav. Najprej hvala lepa, da si se udeležil tega klepeta. Sicer pa, kaj se pravzaprav obeta na to pomlad pri vinskih brbončicah, razen tega, da ste sezono praktično zaključili? Ja, sezono smo zaključili marca, tako kot vsako leto. Glede na odzive naših gostov na en dogodek, ki smo ga povezali, vino pa peko na žaro, malo bolj specifičnih kosov mesa, pa smo na njihov pobudo potem se odločili, da bomo v povezavi z vodjo Jezerškoj hiše kulinarike in njihovega žar programa organizirali tudi kratek tečaj peke na žarih na oglje. To se pravi za indirektno pa direktno peko. Obeta se nam priprava šestih različnih jedi, ki se bojo pripravljali. To je od ribe, zorjen kos govedine, piščanec, cele. Glavne takšne stvari, ki jih bolj poredko poznamo, da se lahko na žaru tudi spečejo. Tečaj bo trajal 5 ur, to se pravi, da v tisto ceno, ki še zdaj točno določena, ampak mislim, da bo tam okoli 50 evrov po osebi, po tečajniku, da bo vključeno vse. To se pravi, da prideš tja, dobiš pripomočke, kakor tudi hrano, ki jo potem po uspešni pripravi lahko tudi poješ. Lahko tudi zaužiješ, tako. Sedaj sem nekako v pogovoru pred samim snemanjem že ugotovila, da je precejšno zanimanje tako za ta dogodek, kot tudi sicer za vinske brbončice, ne? Ja, jaz to smatram, da ljudje so nas nekak, smo jim zrasli pod kožo. Vedno več tudi navzven, ko obiskujemo kakšne lokale ali pa obiskujejo naše gostje, se le opazimo neki napredek pri tem, da spodbujamo kulturno pitje vina. To je ravno naš namen, kakor tudi, da je vedno več vinogradnikov takšnih prodornih z zelo kvalitetnim ali pa nadstandardno kvalitetnim vinom, ki dejansko iz nekih trgovskih polic ne poznamo oziroma tudi sami določeni ne posegajo potem. In za razvoj tega pa, da jih zadosti spoznaš, je naše preteklo delo, ki že traja 12 let, tako da ponujamo pa vedno nekaj novega, vsako sezono nekaj dodamo ali pa odpremo vrata, mogoče kakvemu tujemu vinarju. Tako da po mojem je to raznolikost, zanimivost z nekim razvajanjem brbončic. No, tak. In na zadnjem tovrstnem dogodku, torej v mesecu marcu, ste razvajali še na prav poseben način, kaj ti svoj priokus je dodal odličen slovenski glasbenik. Ja, tako. Mi smo rekli, da smo zato poslanci, da razvajamo brbončice. Zdaj smo se malo razširili to našo razvajanje, pa smo rekli, da bomo vse čute, ne, recimo, od vonja, okusa, tudi oči. Jaz moram poudariti, da sem na tem dogodku predstavil najožja kolega oziroma, ki to sodelujem, Matevža in Žana, pa sem poudaril, da sta mladeniča, na katerih si marsikatera brhka deklica spočije oči, tako da oči, ki so čutilo koža, ker smo uspeli nekako v tej sezoni res tak približati ljudem, da so bili eni posamezni tipi kombinacije, tako da se je tudi nam koža naježila. In tokrat v zadnji oddaji, predvsem zaradi tega, ker smo bili izjemno zadovoljni nad odzivom pa nad sezono, kako je potekala, smo se odločili, da bomo tudi za ušesa poskrbeli. Povabili smo našega zelo dobrega prijatelja, zdaj že kar lahko rečem, da je pridružen član naše ekipe, ker nam res vedno gre na voljo tudi
srečujemo, obiskujemo, družimo se takrat, ko niso ravno neki dogodki v nekih familijskih časih, pa kaj takega. To je za moje pojme virtuoz na klaviru z izjemnim glasom, to je Uroš Perič. Nekako smo razmišljali, kako in kaj narediti in spet smo uslišali neke pravilnosti, po mojem, nismo o tem, on je bil kot skriti gost, k namreč mi smo želeli presenetiti tiste ljudi, ki obiskuje naše dogodke. Reklamirali ga nismo, ravno s tem namenom, da bi oni tega deležni in lahko rečem, da v takem intimnem, pa za njegove pojme malem številu ljudi je le bilo samo 50, kar je za nas čisto ok, ljudi, v nekem takem klubskem vzdušju, malo kdaj nastopa in je bil tako osebno povezan z našimi gosti, z mrmranjem, aplaudiranjem, zibanjem, da je rekel, da bi bil zmožen na takšnem dogodku tudi po 2-3 ure igrati, ampak... Krasno, nas veseli. Zelo je bilo vredo. In ko so bila pri Ranu še pri očeh, sem želela jaz dodati tisti pregovor ali pa rek, ki ga radi uporabljajo, da so bile lačne oči. To radi rečemo, ne? Oči so bile lačne, tako da tudi to lahko sodi zraven. Tako. Sicer pa Peter, mogoče omeniva še to, da se na jesen oziroma tam nekje v novembru seveda vinske brbončice ponovno pričnejo. Ja. Že počasi skupaj sestavljamo 13. sezono, ki se vsako leto začne po martinovanju, to se pravi druga polovica decembra, vsak mesec en dogodek, najavljen preko vašega medija ali pa Facebooka ali kaj takega. In tam začnemo zdaj že nekoliko lažje to vse skupaj početi. Na začetku smo res, ko da bi se vozili od kleti do kleti, pa jih nekako prepričevali, da naj se le odeležijo, ampak je zdaj to toliko odzivna zadeva, prepoznavna, da se sami ponujemo, morda kakšno dva ali tri goste še vseeno povabimo, predvsem tuje, pa še pri teh tujih smo tudi mi zelo visoke kriterije imamo. Seveda. Tu se lahko vidi dejansko, koliko časa neka stvar potrebuje, da dozori, da se ena zgodba naredi in da zagotovo. Potem... Zagotovo. Prav ponosni smo, ker to res delamo z hobija, ni ta naša dejavnost, daleč od tega, da tako dolgo, dobro, jaz sem mogoče malo bolj vpet v ta vinski svet. Za Matevža pa Žana pa moram poudariti, da sta res čisto drugače, fanta delujeta, mlada sta, ko bi jo lahko kdaj kam glava zanesla, ampak sta v tej družbi pa tako kolegijalno pa skupaj delamo, da jo res še lahko samo enkrat pohvalim. Iskrene čestitke, v bistvu vse dobro tudi v bodoče in ta trinajstica naj bo srečna za vas. Seveda. Mogoče na tem mestu še kakšno povabilo ali kakšen napotek na svet za vse tiste, ki bi vas v prihodnji sezoni želeli spremljati? Ja, s tem povabilom bom bolj rad tudi vam nekaj vrnil, glede na to, da nas dosti krat povabite ali pa reklamirate naše dogodke, pa kaj takega. Tako gledalcem apeliram, ne, naj gledajo, spremljajo redno vaše programe na BKTV-u, pa bojo zagotovo obveščeni kdaj, kje in kako se vidimo naslednje leto. Najlepša hvala, Peter, in vse dobro seveda tudi v prihodnje. Prosim, srečno. Hvala tudi vam, srečno. Drage gledalke, spoštovani gledalci, vinske brbončice so poskrbele tudi za moj stas, kajti tale majčka me bo krasila na to spomladi, na to poletje. Vse dobro vam želim, prijeten preostanek večera, seveda bodite tudi vi vedno znova v dobri družbi, v družbi dobrih in veselih ljudi in seveda računam na vašo družbo ponovno prihodnji teden, v torek, ob istem času, na istem mestu. Do takrat pa srečno!